Gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Tomaž Petek. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v informativni oddaji 7. Nocoj tudi o naslednjih temah. Infrastruktura v Zagorski občini. Bili smo na kmetiji Rožej, na osnovni šoli Ivana Cankarja in na podkumski Golažijadi. Najprej pa k sprejemu za svetovno mladinsko prvakinjo v kickboksingu. Zagorski Pondokvan se lahko pohvali z novimi uspehi. Na mladinskem svetovnem prvenstvu v Italiji je v kickboksingu njihova članica Tina Baloh postala svetovna mladinska prvakinja. Tadej Kolander in Luka Leskovar sta postala podprvaka. Zala Rozina pa je dosegla odlično peto mesto. Pred ponedeljkovo občinsko sejo so jih pozdravili župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan in zagorski občinski svetniki. Malo pozneje pa so jim slavnostni sprejem pripravili v domačem klubu. Pridružili so se jim tudi plesavci plesne skupine Kratos, plesne šole Katan Zagorje, ki so na Češkem poleg številnih drugih priznanj osvojili naslov zmagovalcev svetovnega pokala. Ogledali smo si vzdušje v klubu Pondokvan in se pogovorili z mladimi športniki. Tina, najprej iskrene čestitke. Kdaj si bila čisto prepričana, da boš res prva? Najlepša hvala še enkrat. Da sem bila prepričana, da sem zmagala, je bilo pač tri runde so bile in v začetek v tretji rundi sem pač šla z mislijo, da zdaj sem pa že res tuk delč prišla, da bom pa, da mi bo pa zdaj mi bo pa res končno pač ratalo osvojiti naslov svetovne prvakinje. Torej ni bilo krize vmes? Vmes je bila, ja sem izvedela med drugo rundo kriza, zato ker se mi je pač nasprotnica približala že za, da sem izvedela le ena ali pa dve pike razlike. In sem vmes malo panično ratala, ko bi bilo zdaj, če bo slučajno ona začela voditi, da bom jaz zgubljala, ampak sem pač nekako bila sfokusirana na to, da delam svojo borbo in pač, da grem do zmage. Krasno. Danes pa ste imeli tudi sprejem pri županu, kaj ne? Ja, tudi župan nas je lepo sprejel in pa pač se nam tudi zahvalil pa nam čestito za izjemne uspehe. Malo prej si nekako podala sporočilo mlajšim, pa ga poveš še sedaj, prosim. Ja, mladi morajo seveda ustrajati, tako kot smo tudi mi ustrajali. Vsi smo enkrat pač začeli iz nič in smo pač, mi smo prilezli zdaj do vrha. Tudi mlajši verjamem, da lahko s pridnim treningom pa da ustrajajo, da tudi pridajo tudi oni do vrha. Kakšni so vaši vtisi iz tega prvenstva? Ja, pač bilo je zelo zahtevno prvenstvo, zelo pač tudi številno. Jaz sem bil v dveh kategorijah, bil sem še v pointu poleg lajta. To mi ni vrata prej do medalje. Tako, no, bilo je zahtevno, tako kot gre vsako prvenstvo. No. Bo pa drugič. Ja. Bo še boljš, a ne? Enako? Enako. Zame je bilo to sicer zadnje mladinsko prvenstvo, zdaj sledijo člani, tako da sem zelo vesel, da sem nekako zapustil stili. Ja, pa mladince. Boš nadaljeval. Ja. Ja, za mene bi to prvenstvo zelo težko. Bila sem tudi prvo let, sem se borila na svetovnem prvenstvu v light kontaktu. Imela sem veliko tekmovalk v svoji kategoriji, ampak pač se ni šlo tako, kot sem si želela, da bi se šlo. V ponedeljek se je na atletskem stadionu Rudar v Trbovljah odvijal 31. dan športno-dobrodelnega projekta 42 maratonov v 42 dneh. Tekaču Bogomirju Dolencu so se lahko pridružili tudi drugi, ki so lahko pretekli poljubno dolžino. Ob 19. uri pa je atletski klub Rudar organiziral nočno petko. Iskal sem idejo in v bistvu, ker ima maraton 42 km, smo prišli do korelacije 42 km, 42 maratonov, 42 dni, tako da ta ideja nastala dve leti nazaj. Potem smo pa seveda iskali, komu ta sredstva, ki bomo s tem projektom jih zbrali, komu jih donirati. Ne. In sem, ko smo že trenirali, ko smo že pripravljali organizacijsko ta projekt, sem spoznal preko ene plesne predstave življenje vrednota, ki je bila tudi tukaj v Trbovljah, same male viteze. To je bilo lansko leto maja. In sem spoznal male viteze, njihove težave, s čem se soočal in takrat sem se odločil, ja, za njih bom ta denar zbiral, za njih bo ta projekt namenjen. 42 dni maratonov in prizorišč. Kako ste zbrali vsa prizorišča? Ja, želja je bila, da naredimo v vsaki regiji
te dogodke. Zakaj? Zato, ker v vseh mestih, vseh regijah živijo mali videze. Čeprav to ni samo umevno, tega nekateri župani, kamor smo hodili na sestanke, da smo jih pripričali v ta dogodek, sploh niso vedeli, da pri njih živijo sami mali vitezi. In dejansko to je bila želja, da res pokrijemo vse regije Slovenije in potem smo iskali te 42 lokacij in ko smo jih izbrali, ko smo se zmenili, smo potem to potrdili in sedaj jih izvajamo. Jaz ponovadi rečem, jaz tečem samo en maraton, 4 ure na dan. Mali vitezi tečejo maraton vsak dan, vso življenje, tako svojega življenja. Ne. Priprave 2 leti. 2 leti organizacije, pa fizični treningov, nekje leto pa pol. Če dam samo tisto top priprave, 6 tednov, 7 tednov je bilo priprav, 9 treningov na teden. Sem nas na en dan počival. Spremenil sem komplet svoje privat življenje, prilagodil sem temu projektu življenje skupaj s partnerko in v bistvu, ja, to je to, no. Nova zgodba, leto pa pol treningu, sedaj jih realiziramo, kar se tudi pozna, da dejansko brez težav sem že naredil 30 maratonov in imam še 12 do konca. Ja, glede na to, da sem jaz član Malih vitezov in podpornik tega projekta, sem zelo zadovoljen, zelo počaščen, da je Bogomir danes tukaj. Tudi sam je zelo vesel, je že obiskal naše kraje, tako da se je zelo veselil današnjega dneva. Mi pa tudi vsi počasi tudi ljudi zbirajo, da bomo pomagali dejansko ustanovi dobiti prepotreben denar za otroke, ki so zdravljeni od raka, ki imajo pozne posledice zdravljenja in tako omogočali malo lažje življenje po taki težki preizkušnji. Na Mlinšah bodo po 5 letih prizadevanj dobili prehod za pešce, ki bo tudi semaforiziran. Sočasno bodo preuredili avtobusna postajališča in hodnike za pešce. Župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan in prejšnji minister za infrastrukturo dr. Peter Gašperšič sta namreč podpisala pogodbo o sofinanciranju. Država bo pokrila finančno konstrukcijo prenove v vrednosti okoli 190 tisoč evrov, medtem ko bo občina financirala odkup zemljišč in pripravo projektne dokumentacije. Do začetka del bo izvedbo investicije vodila Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo. Na delu ceste 20. julija v Zagorju je postavljena precej neobičajna prometna signalizacija. Cesta, ki pri trgovini Tuš zavije proti podjetju IGM in tam prečka most, je na obeh straneh označena kot enosmerna cesta. Ker nas je zanimalo, kako je to mogoče, smo najprej za mnenje povprašali Center varne vožnje na Uranskem, kjer so nas napotili na Javno agencijo Republike Slovenije za varnost prometa, ti pa so nas preusmerili na Ministrstvo za infrastrukturo. Odgovorili so, da je takšna postavitev mogoča. Bolj logična pa bi bila, če bi na obeh straneh ceste stal prometni znak prepovedan promet, z dodatno pojasnilno tablo z navedenimi izjemami in dovoljenim časom za dostavo. Poudarili so, da je za postavitev prometnih znakov odgovorna občina Zagorje ob Savi. Na vprašanje, zakaj je takšna signalizacija, so nam odgovorili, da je to le začasna rešitev, ki bo trajala do konca rekonstrukcije kolodvorske ceste. Mnogi vozniki so jo uporabljali za obvoz, z neprimerno vožnjo pa so ogrožali stanovalce in pešce. Ko bodo dela na kolodvorski cesti končana, bo cesta 20. julija na tem odseku spet normalno prevozna. V teh dneh se je pri trgovini Špar začela gradnja novega Aleksandrovega mostu. Sredstva v višini okoli 220 tisoč evrov so namenska in so del evropskih sredstev ukrepa celostne prometne strategije občine Zagorje ob Savi. Poleg novega mostu, ki bo po naših informacijah namenjen samo pešcem, bodo okolico hortikulturno uredili. Izvajalec del je Metalija iz Trbovelj, zaključek gradnje pa je predviden v začetku novembra. Pionirji prostovoljnega gasilskega društva Trbovlje mesto so državni prvaki v gasilski orientaciji. V Moravčah so 15. septembra premagali 36 preostalih ekip v svoji kategoriji iz vse Slovenije. V ekipi so bili Tajzu Pančič, Lovro Unetič, Anže Pragar Kmetič, njihov mentor na terenu pa je bil Klemen Dornik. Med mentori, ki so pripomogli k temu, da so mladi brez napak in najhitreje pritekli na cilj, so bili tudi Tilen Unetič, Urban Kreul in Tajda Železnik. Predsednik društva Marko Zaletel je v izjavi izrazil velik ponos in čestitke za zgodovinski uspeh. Prepričan je, da se za gasilstvo v Trbovljah ni bati. V Moravčah je sicer tekmovalo 12 zasavskih ekip, 3 iz gasilske zveze Trbovlje in 6 iz gasilske zveze Zagorje ob Savi.
V petek so v Zasavskem muzeju Trbovlje predstavili razstavo in publikacijo z naslovom Zgodovina gasilstva v Zasavju. Avtor publikacije Gregor Jerman je v njej popisal pot vseh treh gasilskih zvez v regiji. Zahvalil se je za predmete in opremo, ki so jo uporabili v razstavi. Medtem ko so lahko obiskovalci v prireditvenem prostoru videli fotografije in publikacije gasilskih društev, so v zgornjem nadstropju videli gasilsko opremo skozi zgodovino in danes. Dogodka sta se udeležila tudi županja občine Trbovlje Jasna Gabrič in predsednik Gasilske zveze Trbovlje Toni Fakin, ki sta zbrane tudi nagovorila. Pletene košare, svečniki in družabna igra spomin so le del stvari, ki so jih učenci osnovne šole Ivana Cankarja Trbovlje izdelali na tehničnem dnevu. Popoldne pa so jih razstavili na sejmu, ki je potekal v sklopu prireditve Zablisnilo se je v spominu. Pravzaprav je treba povedati, da je ta prireditev zaključek današnjega dneva dejavnosti, to je bil tehnički dan z naslovom Zablisnilo se je v spominu. Tehnički dan pa je bil izveden v okviru Evropskega tedna ohranjanja evropske kulturne dediščine in pa seveda pomembno je tudi, da letos praznujemo Cankarjevo leto 2018 in v okviru tega smo izvedli ta dogodek. Naslov pa je povzet iz enega od literarnih del Ivana Cankarja. Do vse pa bo nastopal danes? Pravzaprav bi najprej omenila, da so nas že dopoldan obiskali številni zunanji izvajalci. Tako so bili z nami i predstavniki večgeneracijskega centra iz Zasavske ljudske univerze, pa gospa Alauf, ki je skuhala z učenci, pa predstavnice Kleklaric iz Trbovelj, pa gospod in gospa Pajič, ki sta pletla košare z učenci in pa seveda so izvajali delavnice tudi naši zaposleni. Na tej naši kulturni prireditvi, ki sledi, pa smo veseli, da so se nam znova pridružili članice in člani Mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Trbovlje, Javor, ki so se nam že večkrat pridružili na prireditvah. Pričakujemo tudi gospo županjo, ki bo pozdravila navzoče, nastopali pa bodo učenci in pa zaposleni na šoli. V okviru današnje dopoldanske dejavnosti so potekale različne delavnice, učenci so izdelovali različne izdelke in te izdelke smo se zdaj razstavili na dobrodelnem sejmu. Jih ne prodajamo, pač pa jih lahko starši lahko darujejo prostovoljne prispevke v šolski sklad. Na šoli deluje tako kot drugi šolski sklad, iz katerega financiramo razno razne nadstandardne dejavnosti za učence, pomagamo kakšnim socialno šibkejšim, po premisleku darujemo ves ta denar, ki ga mi dobimo otrokom. V okviru Dneva inovativnosti je Gospodarska zbornica Slovenije v sredo že 16-tič podelila nacionalna priznanja najbolj inovativnim podjetjem, inovatorjem v podjetjih in javnih raziskovalnih zavodih. 10 zlatih, eno posebno priznanje, 28 srebrnih priznanj ter 3 posebna priznanja za potencijalno inovacijo krožnega gospodarstva je rezultat nacionalnega finala, v katerem je na regionalni ravni sodelovalo 197 inovacij in 772 inovatorjev. Nagrajena je bila tudi najboljša inovacija leta po izboru javnosti. Med dobitniki so tudi 3 zasavske inovacije, ki so prejele srebrna priznanja, 2 iz podjetja Eti d.o.o. iz Lake in 1 iz podjetja Tevel. V petek je potekala delavnica o osnovah pridelave jabolčnih vin in kisa na sadjarski kmetiji Rožej v Turju. Organizator dogodka je bilo sadjarsko društvo Hrastnik. Predavala je gospa Tadeja Vodovnik-Plevnik iz kmetijskega zavoda Maribor. Prisotna je bila tudi predstavnica svetovalne službe iz Zagorja Janja Žagar. Ker je obiranje sadja za ozimnico in predelavo že v polnem teku, je bilo slušateljev nekaj manj kot pričakovano. Nekaj o dogodku pa nam je povedala tudi predsednica sadjarskega društva, gospa Ivanka Rožej. Tako vsako leto povabimo med nas gospoda Dejo Vodovnik-Plevnik iz kmetijskega gozdarskega zavoda Maribor, ki je strokovnjakinja in specialistka za vinarstvo. Ta nam pove,
kaj narediti, kako narediti, kaj dodajati v smislu enoloških sredstev, da jih znamo pravilno uporabiti. V našem sadjarskem društvu se ukvarjamo z izobraževanjem naših članov, kajti zelo pomembno je, da so strokovno podkovani pri vsakem delu, ki ga opravljamo, tako najsi bo v sadovnjaku, kot pa tudi v kleti. Sedaj je čas obiranja, pobiranja jabolk in je potrebno vedeti, kako se lotiti dela v kleti, da bomo čez mesec, dva oziroma naslednje leto lahko pili dobro pijačo, ustrezno, dobrega okusa in ga z veseljem ponudili najsi bo domačim, kot pa tudi obisku, ki pride na kmetijo oziroma na domačijo. Trboveljska knjižnica je pripravila dogodek, na katerem je bila tema večera tango, ples, ki ima različne prizvoke. Mi smo se pogovorili s plesno učiteljico Aljo Ferme. Tango, kot ga poznamo, temelji na našem poznavanju argentinskega tanga. Obstaja pa tudi druge oblike. Mogoče lahko kaj več poveste o tem? Ja, obstaja argentinski tango, ki je v začetku 20. stoletja prišel v Evropo. Iz tistega se je potem razvil naprej evropski tango, francoski tango, kakor mu pač želimo reči. V Argentini je pa pot argentinskega tanga šla po svoje, tako da se danes ta dva plesa zelo ločita. Plešejo pa argentinski tango za oder, se pravi šove, tega najbolj poznamo, mrežaste nogavice in te odrezani gibi, neka strast in ne vem kaj. Mi pa plešemo argentinski tango za dušo, se pravi kot družabni ples na plesiščih, ne za tekmovanje, ne za šov. A je tango res tako strastno ples? Ja, vsaka stvar, ki jo radi delamo, je la strastna, ne? In tango glitko. V dobri uri sta plesalca dodobra predstavila tango in njegovo zgodovino in milonge, srečanja plesalcev tanga. Ta srečanja potekajo tudi v Sloveniji, so mednarodno obarvana, vikendi pa polni pristnega argentinskega tanga. Kako je tango videti v živo, smo se lahko prepričali trikrat. Zadnji ples pa je pospremil zagorski virtuoz na harmoniki Jure Tori. Večer se je sklenil z vabilom na delavnico v Zagorje, ki bo 6. in 7. oktobra v prostorih Punkta in sicer med 18. in 20. uro. Na kaj pomislite, ko vam nekdo omeni golažijado? Na pristnost domačih okusov, prepoznavne vonjave, na uživanje v skupnem obroku. Vse to ste lahko doživeli, če ste bili prejšnjo soboto v Podkumu na Golažijadi 2018. Na Podkumu Prčop je v soboto še kako dišalo. Zbrali so se ljubiteljski kuharji od blizu in daleč in skušali skuhati najboljši golaž. Pa prisluhnimo, kaj so nekateri med njimi imeli povedati. Dobar dan, odkot prihajate? Iz Konjšice, krajevna skupnost Konjšica. Ja, in kaj ste pripravili? Pripravili smo zelenovno-kmečki golaž, brezmesni. Vsa zelenava je domačega vrta. Delali smo na domači svinjski masti. Pa začimbe, ne? Čim več začimb. Naša ekipa prihaja iz Resce, to je majhna vasička blizu Podkuma, nekaj hišic, vendar se imamo zelo radi in sodelujemo in smo se tudi to pot priklopili, pridružili. In kaj ste pripravili? Pripravili smo junječi golaž z veliko ljubezni in vseh domačih dobrot, čebule, mesa, začimb domačih. Ponudili bomo tudi domačo polento z drobnjakom. A imate kakšnega posebnega mojstra za golaž? Ja, to je pa naš Jure, veterinarski mojster, naši vasički. In mi pa sodelujemo in skupnimi močmi nam uspeva. Iskreno rečem, zelo težko tekmovati. Za Sloveniji,
kar Slovenci poznajo, toliko dobrih enolončnic, goljašov pa vsega raznega. Ampak mi naredimo tak poskus, predlagamo svoj nacionalni jed enolončnicu, borš, tako da upamo, malo bo lahko to poskusili. Ja, kot ste rekli mi, torej v Rusiji, Rus. Ja, ja iz Rusije, pa žena moja Slovenka, tako da mi mešana družina. In obdržujemo tradicije in ene i druge države, tako da z veseljem danes ponudimo rusko jed. Ja. Ja, najprej lep vam pozdrav, kajte. Mi v Zagorje pa v Podkum že toliko let hodimo in se odražujemo seveda vaše praznika. Jaz pravim, da je to pričopovih praznik. E, dobro pa smo vam pripravili, seveda najprej moram povedati našo specialitelo to Ptujskega in Dravskega polja, seveda to je naša zaseka, čebula ali pa podomanče ljuk in seveda naš kuhar, ki seveda sedaj meša, dela specialiteto. Kurjo obaro, ki je znana za Ptujsko in Dravsko polje. Še posebej, seveda v času našega pusta, seveda imamo obarjado, seveda v času našega kurentovanja, ali bolj natančno, ko imamo otvoritev našega kurentovanja, ki pri nas poteka svojih 10 dni. Planina, kjer nekaj si bil moj dom. Prelepa Zasavska dolina, odkdaj te spet videl jaz bom. Prelepa Zasavska dolina, odkdaj te spet videl jaz bom. Tam pasel sem bile očice in si napiščal. Poslušal grmovju sem ptice, ljubezni še nisem poznal. Poslušal grmovju sem ptice, ljubezni še nisem poznal. Očka sta moja in mati, ljubezen je moja pri njih. Rezultat? Podkumske kmečke žene in dekleta so skuhale najboljši klasični golaž. Društvo za preprečevanje osteoporoze iz Zagorja je svoj gobov golaž najlepše serviralo. Tisti iz Padeža je bil najbolj okusen. Podkumski fantje so ovčjem golažu prepevali, pa je zato bil unikaten. Hrastniški invalidi so se proslavili s krompirjevim golažem. Priznanja so dobili še vegetarijanski, pa mešani, pa ruski boršč,
kisla juha in še. Veste kaj? Ne bi bila rada v komisiji, težko delo je imela. Na koncu pa sledi še izjava kuharskega mojstra Lojzeta Čopa. Dobesedno smo spravili pod streho. Izredno zadovoljni. Že nekaj let nas pesti slabo vreme. Naši kmetje pravijo, če bo suša, Lojze, ti sam naredi goležijado, sigurno bodeš. Nič ne de, res smo se imeli fenomenalno, ekipe so bile fantastične, okusi pa še bolj. Tako da eno res lepo priznanje in pa en čudovit dan na podkumu. To pa je bilo za nocoj vse, kar smo vam pripravili v tokratni informativni oddaji. Zahvaljujem se vam za družbo in vam želim prijeten večer.